posamezniki zdravja v občini so pomembna pridobitev informacij o zdravju prebivalstva v občini, o zdravstvenem varstvu, o tudi drugih determinantah, ki vplivajo na zdravje prebivalstva. Posebej pomembno se mi zdi to, da so kazalniki na tako nizki teritorijalni ravni, kot so občine. To namreč le omogoča pogled v razlike v Sloveniji, za katere vemo, da so, da obstajajo, so kar znatne in tudi zelo pomembne in jih moramo spremljati. Zato vidimo uporabno vrednost teh kazalnikov predvsem v tem, da bo v pomoč stroki pri spremljanju zdravja v Sloveniji po občinah. Poleg tega pa tudi so ti kazalniki pomembni za odločevalce, da lahko pripravljajo in snujejo politike in ukrepe na tej ravni. Ne nazadnje so pa gotovo koristni tudi za posameznika. Namreč pripravljeni so na tak način, da so uporabniku prijazni, kaj hitro se lahko posameznik tukaj noter tudi najde, poišče svojo občino, se primerja z drugo občino, z povprečjem Slovenije in mu to da kar pomembno informacijo o tem, kakšno je zdravje v njegovi občini. Verjetno se bo pa tekom uporabe teh kazalnikov in podatkov tudi pokazalo, kje so slabosti tega sistema in gotovo se bo to dalo tudi dogrevati, spreminjati, prilagajati, kakor bo pač potrebno. Tako da menim, da je ta sistem, kakor je zdaj pripravljen, zelo koristen, bo pa zasnovalce tega projekta tudi še delo v prihodnje prav gotovo še potrebno.